Dober večer. Slavoj Žižek je eden najbolj plodovitih in priznanih filozofov in kulturnih teoretikov na svetu. Njegov izviren in provokativen filozofski opus izhaja iz Heglove metafizike, Lacanove psihoanalize in marksistične dialektike. V svoji najnovejši knjigi, zbirki političnih esejev Ne bo v neredu, ki je ravnokar izšla v ZDA, poudarja nujnost mednarodne solidarnosti, gospodarskih sprememb in nove družbene ureditve. Dober večer, profesor Žižek. Hvala vam. Vaša oddaja je na redkih, ki jih gledam na televiziji, tako da je meni včasih biti tukaj in jaz sem sigurno bolj preplašen kot vi, ki imate tako visoke standarde. Najlepša hvala, upam, da bom zdaj zmogla nadaljevati to napoved. To je bila ideja, da vas preplašam. Ja. Ampak v vsakem slučaju poglejva zdaj naprej, kaj o dosjeju Slavoj Žižek skrivajo naši televizijski arhivi. Poglejmo. We want a better standard of living. The only sense in which we are communists. The only sense in which we are communists Is that we care for the commons. is that we care for the commons. Dobro uro je v času po globalni ekonomski krizi množica ponavljala vsak stavek, ki ga je spregovoril psihoanalitik, filozof in kulturni teoretik v podporo aretiranim demonstrantom Okupirajmo Wall Street v enem osrednjih newyorških parkov. 72-letni Slavoj Žižek je izdal več kot 100 publikacij, prevedene so v 20 jezikov in je najpogosteje citiran slovenski avtor. Posvečenih mu je 15 monografij, 2 filma in je redni gost na uglednih svetovnih univerzah. Njegova predavanja pa so praviloma odmevna in razprodana. Просто интересно посмотреть на рок-звезду от философии. I like very much his way of speaking. I like his vision about Europe. I like his vision about the society today in our region. Ker od prvega predavanja leta 1985, ko sem v predavalnici filozofske fakultete prvič videl Slavoja Žižka, sem videl, da gre za happening. Slavoj Žižek je na ljubljanski filozofski fakulteti diplomiral iz filozofije in sociologije. Na doktorat je moral počakati do leta 1981, saj naj bi doktorat vseboval premalo Marksa. 5 let kasneje je drugič doktoriral v Parizu na temo psihoanalize. Zaradi politične neprimernosti je dobil prvo zaposlitev šele pri 29 na marksističnem centru. Redno je pisal za revijo Mladina. Skrajno elementaren primer, poenostavljen. Da se vrši represija nad delavskim razredom in se jasno trdi, da je to prava vladavina delavskega razreda. To je moment obscenosti šele. Leta 1988 je izstopil iz komunistične stranke. V obdobju slovenske pomladi je bil član predsedstva odbora za varstvo človekovih pravic, kjer je izpostavil dolgoročne posledice primera JBTZ. Tega primera ni mogoče razčistiti, ne da se odnosi federacij spremenijo, ne da se spremeni odnos vojske do civilnega življenja. Na volitvah leta 1990 je kandidiral na listi LDS-a za člana predsedstva Republike Slovenije. Zdaj, ko je ta zanos s procesom proti četverici mimo, ker nekako o tem več ne govorimo, ne pozabimo pa, da aparat je tukaj in deluje. Bolj ko si je Slovenija kovala novo politično identiteto, manj je zanimala doktorja Žižka. Njegova kritična misel se je dotikala obeh domačih političnih polov. To je dolgočasna. Mislim, nič se zanimivega ne dogaja. Se mi zdi komično, kako človek se čisto nič ne ukvarja, potem pa naenkrat zve, da je tista siva eminenca, teoretska glava hobotnice ali kaj. Že prva knjiga v angleškem jeziku, Sublimni objekt ideologije, je filozofu prinesla svetovno prepoznavnost, ki je z vsakim njegovim delom in dejanjem naraščala, do naziva Elvis filozofije. We have a lot of ground to... We are two fanatics and he is a liberal trying to... We should maybe all totalitarians come together to get rid of this liberal here. No, it's not poker. Because to bluff in cards, it means to pretend that you have a power that you don't have. I was not pretending. I was going to take it all the way to the end with a drachma. Na edinstven način prepleta Heglovo filozofijo in psihoanalizo, s katerima pojasnjuje svetovno družbeno-politično dogajanje, kar za lažje razumevanje ilustrira z izkušnjami iz vsakdanjega življenja, odlomki filmov in šalami. S prepletanjem Marksa in Lacana pa kot skalpom reže po idejah svetovnih mislecev. Please, if you are a leftist, don't feel obliged to be politically correct. Think, don't be afraid
Med drugim je igral v 2 filmih in napisal novo interpretacijo Antigone za hrvaško narodno gledališče. Za filmske ljubitelje pa so nepozabne njegove psihoanalitične interpretacije kultnih filmov. I may be freezing to death, but you will never get rid of me. All the ice in the world cannot kill a true idea. Profesor Žižek, vendarle, torej vaša nova knjiga, kot smo govorili, Heaven in Disorder, torej nebo v neredu. Najprej nekoliko o naslovnici. Ne? Tukaj tale naslovnica, če se ne motim, ne, srajčka je taka kot pri Mao Tse-tungu. On ima od zadaj sicer neko tako rdečo zaveso, vi pa imate to rdečkasto peno. On zgleda skoraj nekoliko dobrodušno, vi pa zelo mračno. Naključja? Tukaj sem bil celo malo jezen na založbo, ker me še za moj okus z vso ironijo nekoliko bombastično predstavijo kot novega Mao Zedonga. Ne, moj naslov je polemika proti Mao Zedongu. Mao Zedong je rekel, pod nebom je kaos, se pravi, položaj je odličen, ker je zelo tradicionalna levičarska misel, ko je v družbi zmeda, mi, ki poznamo zakone neba, ne v teološkem pomenu, ampak globalni tok zgodovine, vemo, možnost je za napredek. Danes pa mislim, da je nered v samem nebu. To pomeni, nihče ne more ponuditi neke splošne podobe, kam zgodovina gre, kaj se dogaja, neka temeljna orientacija manjka. Liberalizem razpada. Konzervativizem ne deluje, čeprav se ga zdaj celo Kitajci lotujejo. Tradicional levičarstvo v vseh svojih oblikah ne deluje, oziroma deluje bolj ali manj, če postane, ker je lep paradoks Kitajske, če postane komunistična partija na oblasti glavni garant, da bo kapitalizem nemoteno deloval. In to ni samo, da mi ne moremo spoznati, kam družba gre. Jaz mislim, da je družba sama postala odprta. Odprta v tem precej grozljivem pomenu. Ne vemo, kam svetovni trend gre. Marksisti so radi ponavljali dvoje. Prvo, ne vemo, filozofi so svet preveč interpretirali, gre za to, da ga spremenimo. Jaz mislim, da danes treba natanko obrniti ta obrazec. Kaj pa, če so v 20. stoletju filozofi in politiki, če smo skušali preveč divje svet spremeniti, ne da bi vedeli, kam gre, in če je danes prva naloga, da zadeve bolj temeljito premislimo. Druga točka, ortodoksni marksisti so imeli radi, že vidim strah v vaših očeh, bom malo končal. Ortodoksni marksisti so radi imeli ta obrazec vlak zgodovine. Zgodovina ima napredek, moramo zajahati ta vlak, kako bi rekel. Francosko-nemški vlak, vlake imamo tudi v sodobni terminologiji. Ja, in mimo grede povedano, še danes nemški vlaki niso več, kar so bili. Angela Merkel, sem bil tam na obisku v Švici, je rekla, če hočeš danes izkusiti Deutsche Bahn, moraš iti v Švico, v Nemčiji ni več to. Ampak hočem reči, da kam gre zgodovina danes? Brez naše voluntaristične akcije, da se bomo osvestili, kam gremo, mislim, da gre v propad, da drvimo v kolektivni samomor. In tukaj se ne moramo sklicati na to, zgodovina je na naši strani. Ne? Zgodovina ni na naši strani. Zato je danes bolj kot kdajkoli aktualna misel Walterja Benjamina, da naloga, če še uporabimo ta izraz, naprednih sil danes, ni zajahati vlak zgodovine, ampak potegniti to zavoro. Torej zavoro moramo potegniti. Ampak glede tega torej nereda v samem nebu, napisali ste v knjigi, torej v obdobju hladne vojne smo imeli recimo te dve optiki, oziroma med dve interesni ideološki sferi je bilo nebo razdeljeno. Zdaj je pa razdeljena že vsaka posamezna nacionalna država. Torej, kaj to pomeni? Ne?
Torej Slovenija ni pri tem nobena izjema, nič posebnega. To, kar ste zdaj rekli, je nekaj zelo pomembnega. Tudi v slabem hočemo mi Slovenci biti nekje na vrhu, kot da smo mi nekaj posebej patološkega in tako naprej in tako naprej. Ne, to se dogaja povsod danes. Združene države Amerike so že v neke vrste ideološki na srečo za zdaj državljanski vojni. Mednarodni red propada in kar je važno, je, da ugotovimo, zakaj. Odkot ta razpad, jaz bi temu rekel, osnovnega družbenega pakta. Vsi radi poudarjajo, demokracija je različnost. Je, samo če pogledate vse delujoče, kolikor toliko demokracije, je ta različnost zmeraj afirmirana na podlagi nekega skupnega polja. Vse strani sprejmejo osnovna pravila, ve se, kdo zmaga na volitvah, so neke meje in tako naprej. Danes se to ruši. Rušijo se predvsem, to je pa moja večna tema, če naredim en zabaven ovinek, moja večna tema je namreč nenapisana pravila. To me je zmeraj fasciniralo. Neko ideološko polje, ne v oskem pomenu, polje družbenosti, to niso samo eksplicitna pravila. To so pravila implicitna, kaj smeš, česa res ne smeš, ki redno, bi skoraj rekel, ti odprejo način, kako smeš narediti nekaj, kar je uradno prepovedano in obratno, to je pa še veliko bolj zanimivo. Nekaj ti je formalno ponujeno, ampak samo kot formalna možnost ne smeš je izkoristiti. In tukaj mene fascinira vsakdanje življenje. Recimo, da bi vas povabil na kosilo. Pa ne vem zakaj, ker imam jaz več knjig ali kaj, bi bilo vnaprej jasno, da bom jaz plačal. Ampak ko pride račun, a ni tako, da bi vi na začetku rekli ne, a lahko vsaj kaj prispevam in bodimo resni, oba veva, kako se bo končalo. Samo to je pravilo, treba je. In mene posebej zanimajo ti pojavi v politiki. To je moj primer, ki mi je nek ruski kolega, star disident, ga pomagal potrditi primeri. Predstavljamo si, se upravičujem za neokusen primer, rahlo megalomanski, smo na sestanku CK-ja, jaz sem Stalin. Nekdo ustane in me kritizira. Dobro, naslednji dan bojo vsi sprašvali, kdo je zadnji videl živega tega. In ne bo vas več na fotografijah. Potem pa recimo, se upravičujem, jaz sem rad osebno provokativen, ste vi tako neumni, da dvignete roko pa rečete tistemu, ki me je kritiziral. Ja, a si zmešan? A ne veš, da pri nas ni dovoljeno kritizirati Stalina? Nekaj vam garantiram. Vi boste še prej izginili. Se pravi, ne samo, da je bilo prepovedano kritizirati Stalina, prepovedano je bilo tudi javno izreči to samo pravilo prepoved. In najusodnejše spremembe se dogajajo, pod spremembami mislim to rahljanje tkiva družbenega, ko te implicitne prepovedi odpovejo, recimo mučenje. A se sploh zavedamo, da oblasti so vedno mučile, diskretno, ene bolj, druge manj seveda. Ampak kako je nekje že pod Bushem, pod Trumpom pa sploh, je to postalo legitimna tema diskusije. Po mojem mora biti prepoved mučenja in isto bom rekel, seveda med drugim za posilstvo žensk, to je nekaj, o čemer se ne razpravlja. Jaz sem rad dogmatik. A bi vi radi živeli v družbi, kjer bi morali v neki racionalni diskusiji stalno znova dokazovati, da se žensk ne sme posiljevati? To je že patološka družba. Tako da bi začel s prvo mojo provokativno tezo, zdravje družbe se meri s pozitivnimi dogmami. Da je nekaj tako očitno, da, recimo, če bi jaz živel v družbi, to je družba, v kateri bi jaz rad živel, kjer bi jaz kot provokator dokazoval, da se žensk ne sme posiljevati, pa to
bi bilo to odvečno, oziroma če bi dokazoval, obstoji neokusna argumentacija, da ženske ne moreš posiliti, če se ne ovlaži, če se ovlaži, gnusne stvari, pomeni, da že na nek način pristane na to. Jaz bi rad živel v družbi, kjer bi idiot spadil. Bi se mi samo ljudje smejali. To se ruši danes in to je groza novega desnega populista Trumpa in tako naprej. Mogoče nič manj huda groza od Trumpovih ekonomskih in drugih ukrepov. To strahotno znižanje ravni. Sam, da spomnim bralce, a veste, kaj je Trump enkrat naredil? Policija je prisluškovala, ko je sumila, da je dvojni agent neko čisto patriotsko, ženo agent kočije, se mi zdi. In tam so posneli pogovor, kjer ona flirta z ljubimcem in so neki taki malo orgazmični zvoki njeni. Trump je na svojem javnem govoru 10.000 privržencev prav tako obsceno oponašal njene orgazmične zvoke. Ne, na stara leta postajam ne konzervativec, seveda v političnem, ampak konzervativec bo pomenil, so neka osnovna načela spodobnosti. Mislim, da to je paradoks danes. Včasih, ko sem bil še mlad, je levica bila tista, ki je bila obscena. Se opravičujem za gesto, ampak študentje so radi psovali politike, pa se opravičujem vse te geste pa to. Danes populistična desnica dela to. In mislim, da je dolžnost levice, da reče, oprostite, mi smo za spodobnost, mi smo prava moralna večina. Osnovna dostojnost. Ja. Pri tem vas bom spomnila, leta 1990, torej pred 30 leti, ste napisali tisti za New Left Review znameniti tekst z naslovom Vzhodno Evropska republika Gilead. Referenca na Deklino zgodbo. Tako, vi ste že takrat brali Margaret Atwood, ne? In kaj ste napisali? Temna stran sedanjih procesov v vzhodnji Evropi, zdaj tukaj ste pač govorili v vzhodnji Evropi, je postopen umik liberalno-demokratske usmeritve in rast korporativnega nacionalnega populizma, vključno s ksenofobijo in antisemitizmom. Torej, pravzaprav, vse to, kar ste zdaj govorili, ni za vas nič novega. Tu beremo v tem tekstu, ki je bil napisan pred 30 leti. Ja, na ta tekst sem mal ponosen, ker takrat smo se vsi verjeli, bo liberalna demokracija in tako naprej. Samo jaz sem kritik liberalne demokracije, samo hkrati pa vidim, kaj je v njej dobrega. In za kar se jaz zauzemam je, kako rešiti, se opravičujem za ta naivni izraz, kaj je zdravega, svoboda izbire in tako dalje, tudi to v liberalni demokraciji. Ampak danes liberalna demokracija, to je žalostno, ni v krizi samo v nekaterih postsocialističnih državah, v krizi je povsod. A veste, česa izraz je po mojem ta kriza? Da se formulira neko politično nezadovoljstvo, ki ga preprosto politični prostor, kot ga imamo, ne more ustrezno reprezentirati. A ni bilo pri nas isto, vsaj podobno, s tistim referendumom o vodi? Očitno se je civilna družba, ki je zelo dvoumen pojav, lahko je tudi neofašistična, ampak v tem primeru dobra, se mobilizirala in to množično ob nečem, česar se, pustimo zakaj, ni dalo prevesti v uraden prostor politične reprezentacije. Zdaj samo ne mi reči, ampak vi niste neumni, ne bi to rekli, vi ste zdaj abstraktni drugi, ne mi reči, to je pri nas. To je povsod. Veste, kaj je bil tukaj moj šok, moj trenutek streznitve? Bil sem v Londonu 2 tedna pred zadnjimi volitvami, na katerih je Tony Blair, New Labour, zmagal. Bil nek veliki TV show, kjer so 100.000 glasov gledalci odločali, kdo je najbolj nepriljubljena oseba v Angliji. Daleč prvi je bil Tony Blair. 2 tedna kasneje je zmagal na volitvah. A ni isto, a ni bilo isto tisti rumeni jopiči v Franciji, Podemos v Španiji in v obeh primerih ni prišlo do prevoda v politični prostor. Zato mene jezi, zdaj bom rekel nekaj, opozarjam, kot se reče to politično korektno, trigger warning. Zato bom rekel nekaj groznega. Ljudje me velikokrat, ker je to pač termin na Zahodu,
označujejo kot demokratičnega socialista. Moj odgovor je, ne hvala, jaz sem nedemokratični komunist. Dobro, to ne pomeni stara partija ali kaj. Pomeni to, razmisliti moramo o tem, da očitno naloge, ki so danes pred nami, ne samo socialni nemiri, v pomenu nekega temeljnega nezadovoljstva ljudi, da se teh nemirov ne da obvladati skozi politično reprezentacijo. Tudi še en razlog. Tega se Kitajci zavedajo, čeprav je njihova rešitev grozna. Danes, če se hočemo soočiti z emigrantsko krizo, s podnebnimi spremembami in še marsičem, je potrebno neko dolgoročno, globalno, ne bom rekel planiranje, ker zveni preveč komunistično, ampak koordinacija vsaj. Očitno demokracija, ki jo imamo, ne odpira prostora. Samo še, če smem dopolniti, tukaj se ne strinjam s tistimi, kot na primer danes nekdo, ki je najbližje statusu državnega filozofa Jürgen Habermas, ki govori o vseh teh nemirih, Ukrajina, Belorusija, o nachholende revolucion, catch up. Revolucija, ki samo skuša, da bi te vzhodne države ujele Zahod. Ne, danes imamo nekaj veliko bolj nevarnega, krizo same liberalne demokracije. Ne pravim, da demokracije ni treba za to odpraviti. Potem smo na kitajski poti, ki se, mislim, ne bo dobro končala, ampak demokracijo bo treba na novo izumiti. Dobro, ker ste načeli to temo, torej te nove ureditve in tako naprej, ne? Vi govorite, zelo neposredno govorite o komunizmu. Zdaj, da vaši bralci ne bi padli v nezavest, že takoj na začetku knjige tudi poveste, ne, da torej to ni vrnitev v komunizem 20. stoletja, da to ni avtoritarni sistem, da to ni neka utopična oblika vladavine, ampak kaj pa je potem? Kaj konkretno si predstavljate? Res sem hvaležen za to vprašanje, ker s tem me najpogosteje preganjajo in celo z precej inteligentnim, očitnim razlogom. Rečejo, a niste vi komunisti od začetka obsedeni s tem? Vi vedno rečete, ne, nočemo stalinizem, hočemo nekaj čist novega, na koncu pa, poglejte, Venezuelo in tako naprej, pademo v isto. Zato bom dal neko zelo skromno, vsem razumljivo razlago, ne definicijo. Dve veliki krizi, čeprav so še druge, mogoče še večje, socialne, psihološke in tako naprej, dve veliki krizi danes sta trenutno, ampak ni tako trenutno, bo trajala še, pandemija in ekološka kriza, globalno segrevanje. Poglejmo samo, kaj ne neki zahrbtni komunisti, kaj veliki uradni mediji, stranke, sama oblast na nek način stalno govori. Reakcija na omikron krizo je bila, to sem prebral v velikih medijih, da so razvite države trojno odpovedale. Prvi škandal, da ni bil, ker je marsikdo celo na desnici hotel, to je bil res škandal, da niso sprostili copyright. Da bi vse države copyrightna cepiva. Tudi revne, ne? Ja, ampak pazite, to ni moralična zahteva, imate zelo dobro ekonomsko razlago. Namreč, a veste, koliko milijard dolarjev državne pomoči so dale razvite države Pfizerju pa vsem tem družbam? Se pravi, to se da ekonomsko utemeljiti, ne morajo samo zdaj te družbe profite podpirati. Drugo, še bolj žalostno, Evropa ima zdaj milijone cepiv, ne samo Evropa, druge razvite države, ki jim rok uporabe poteka in jih že začenja na tihem, o tem se raje ne piše, uničevati. Ja, niso mogli to malo vnaprej organizirati in ko je bil še čas to poslati v države, ki imajo cepiv premalo. In tretje, ob vsem čvekanju o mednarodni kooperaciji, globalni koordinaciji, do tega razno zlomeni oblike v Evropi de facto ni prišlo. Prva definicija komunizma. No, ampak še ena stvar je, še dejstvo, da pravzaprav ravno necepljene velike populacije so pa, tam je pa največja možnost torej za nastajanje novih mutacij. Ja, seveda, ja. To je bila ravno razlaga za to, zakaj omikron. Bom dal prvo definicijo komunizma. Zamislite si sistem,
ureditev, kjer bi bilo pa to možno. Jaz samo si želim sistem, kjer bi bilo to možno, kjer bi bila možna ta sprostitev, da ni copyrighta. In pazite, moja rešitev nikakor ni, nisem utopist, neko podržavljanje ekonomije, ne. Celo ne, še manj, tega me je groza, neka svetovna vlada. Jaz raj ne pomislim, koliko korupcije bi to pomenilo. Samo ne ukinitev trga, nisem tukaj utopist. Jaz, tako kot moj dober prijatelj Luka Mesec, rada bereva Hayeka. To vas lahko preseneti. Ampak zakaj potem temu sploh pravite komunizem? Ja, pejmo še korak naprej, pa bo jasno. Globalno segrevanje. Strinjam se z Greto Thunberg, bla, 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 Glasgow. Samo zahteve so bile ta prave. Zahteve so bile spet omejitev izpustov, globalna kooperacija. Veste, kje bo to posebej nujno? Jasno, da ker se obetajo take ogromne vremenske spremembe in tako naprej, v naslednjem že desetletju bo prišlo do ogromnih premikov prebivalstva, prišlo bo do krize s hrano in tako naprej, da niti ne naštevam kaj. Izredna stanja bojo tukaj, pa tam celo za nas, v vsaj relativno razvitem krogu, je konec te igre, a ste opazili to razliko? Za nas je bila katastrofa neki en tornadič tukaj, ena suša tam, ki se zgodi trenutno, pa hitro gremo nazaj v normalno stanje. Obstajajo države tretjega sveta, za katere je katastrofa stalno stanje in mi se bližamo temu. Kako, sploh spet, Ampak komunizem, bom rekel... Kot je rekla Lenka Zupančič, smo se že prilagodili na to krizo, ne? Smo že jo, recimo, akomodirali na tek način. To pa je zdaj drugo vprašanje in to bi bil tudi zelo dobro, da ste to omenili. Namreč moj odgovor na običajen očitek, saj sem spet utopist, spet nekaj hočem ali kaj, da spet prvo poudarim. Čemur jaz pravim komunizem, je samo ureditev, v katerem bi to, kar je celo princ Charles zahteval v Glasgowu, najbolj plehka oseba za mene, ker bi bilo to res možno narediti. Jaz mislim, da toliko ponavljamo te fraze, treba je delati, smo že 5 minut do 12, da to deluje že na nek praznoviren način, ko če bomo dovolj o tem govorili, pa mogoče ne bo treba tega narediti. A veste, ne? Je en način, da nič ne narediš, ki je točno v tem, da skozi o tem govoriš. Kar se pa prilagoditve tiče, je pa to moj glavni protiargument tistim, ki pravijo, ne, ti si utopist, kapitalizem je neuničljiv in tako naprej. Tukaj imam dvome, čeprav ne sprejmem dobesedno, imam še vedno probleme s tem izrazom neofeudalizem, mojega prijatelja Varoufakisa. Samo mislim pa, tukaj se pa strinjam, tukaj ni samo on, tukaj je kup inteligentnih desničarjev, skoraj več kot levičarjev. Veliko levičarjev je še vedno obsedenih od tega neoliberalizem. Kakšen neoliberalizem? Kapitalizem se je že zadnjih 10 let, še posebej pa v zadnjih 3 letih, se je tako neznansko spremenil. To ni več tisti stari neoliberalni kapitalizem. Prvič, vse tiste floskule, korporacije vladajo, ni več nacionalnih držav. Kje pa? Nacionalne države so se izjemno okrepile. In jaz, paradoks, ne vidim v tem samo nek slab fenomen. Tukaj je pa moj drug prijatelj, na katerega sem res ponosen, Alvaro Garcia Linera, bivši podpredsednik Bolivije. Bolivija, mimogrede, je moj model. Tam je prišla skrajna levica, relativno Morales, Linera na oblast. Čile pa ne? Tudi. Tam sem jaz, če sem bil v stiku z njimi, jaz sem cel nek govor v polomljeni španščini dal v podporo naše sosednje gore listu Gabrielu Boriku, ki je triumfalno zmagal. Ampak to hočem reči, da vrnimo se k vaši, da ne bom spet zablodil.
Glejte, bova še prišla do komunizma. Še eno vprašanje, ki ga nisva izpostavila, namreč migracije. Vi v knjigi govorite oziroma navajate Gregorja Giseja. Všeč vam je, imam občutek, da vam je bila všeč izjava, da je migracije treba imati zelo pragmatično. Torej, glejte, če ne bomo rešili težav tretjega sveta, bodo vsi prišli k nam. Zdaj, ta izjava zveni zelo pragmatično in nič kaj zelo človekoljubno. Veliko levičarjev me je izobčilo zaradi te izjave. Veste, kaj me tukaj moti? Za mene so migracije izjemno resna stvar. Ja, treba biti bolj humanitaren in tako naprej. Samo ne smemo pa se pustiti ujet v to past, da se vsa humanitarnost meri na tem, a bomo pustili migrante not ali ne. Čim tako formuliramo problem, smo zgubljeni, prevedemo nek politično-ekonomski problem neokolonialnega izkoriščanja in tako naprej v problem humanitarnosti. In to najbolj ustreza vladajočim. Vladajoči nimajo ničesar raje kot to, da so navadni ljudje, ki se, mogoče upravičeno, v glavnem ne, bojijo migracij, nastopijo potem kot rasisti in višji razredi se lahko delajo humane, vidite, tam med sabo se grejo rasizme, mi smo odprti in tako naprej in tako naprej. Poglejmo vzroke migracij. Če Združene države in drugi ne bi intervenirali, ne toliko v Afganistanu, kot v Iraku in tako naprej, če ne bi bilo borbe med ameriškim in ruskim vplivom v Siriji in tako naprej, če ne bi bilo neokolonialnega izkoriščanja v Afriki, potem migracij ne bi bilo. O tem se skoraj nič ne govori, dela pa nič. Vzroke migracij samo stopnjujemo in tukaj bo prišlo lahko do resnih socialnih katastrof. No, ampak več se pa govori recimo o evropski identiteti, o hranitvi evropskega načina življenja. A se da o teh dveh temah pogovarjati tako precej racionalno, brez nekih emocionalnih primesi, brez nekega ideologiziranja? Tukaj ste spet načeli neko temo, kjer sem doživel hude čase s strani za mene pseudoliberalne levice, ker levičarji so tako radi po vsem svetu proti evrocentrizmu. Evrocentrizm, ki se je razvil v kolonializem, je vir vsega zla, tako rekoč. Celo kadar pride do pokolov v državah tretjega sveta, je velik šport pseudolevičarjev, da rečejo, ne, to je samo posledica kolonializma. Recimo, če se spomnite Hutu in Tutsi v Ruandi. Takoj so našli kolonialno ozadje. Kot mi je rekel nek prijatelj iz Nigerije, levičar, je rekel, pa vi ste taki rasisti, da nam niti tega ne dopustite, da bi bili hudobni res. Ko bi rekel, še ko smo hudobni in verjemte mi, je rekel, mi znamo biti hudobni. Morate biti vi krivi. Ne? Torej, evropski način življenja? Ja, evropski način življenja, jaz mislim, da je ravno to sumljivo. Poglejte, ta radikal levica je proti evropskemu načinu življenja. V Latinski Ameriki, kjer imam precej vpliva, sem bil blazno napadan zaradi teksta, ki je v bistvu za Evropo, evrocentrist in tako dalje. In jaz sem ponoril v odgovor, sem rekel, poslušajte, govorite, kot da ste vi neki kolonizirani, oprostite, vi govorite španščino. Zdaj pa pride paradoks. Upam, da bralce s tem ne bom dolgočasil. Jaz imam rad take paradokse. Veste, kdo je igral po moje najbolj progresivno vlogo v Latinski Ameriki? To ni mit, samo na podlagi tistega Scorsese ali kdo naredil filma z Robert De Nirom Missions. Aha, misija. Ja, misije. Ne, sem bral debele knjige o tem. 50-100 let, v 70 let se mi zdi, je bila v Paragvaju neke vrste jezuitska republika. Bila je kolonizacija, ampak tam so igrali jezuiti izjemno pozitivno vlogo. Garantirali so domorodcem neko samostojnost, ščitili so jih pred stalnimi vdori iz Argentine, Brazilije, ki so jih hoteli ujeti kot služnje, in kulturno. A veste, da če bi jezuitem tam pustili, da ostanejo, bi bila podoba Latinske Amerike čisto drugačna. Jezuiti so že tiskali knjige v Garani jeziku indijancev. Čisto druga podoba bi bila
domorodni jezik bi bil knjižni jezik. Ne, potem je pa evropski kapital posredoval, motlo jih je kaj? Da je bila Jezuitska republika Paragvaj državna, kar hočete, teokratska diktatura, ampak zelo blaga za tiste pojme, da je bila tudi ekonomsko izjemno uspešna. Recimo, izvažali so najboljše violine v Evropo, ker so imeli Indijanti so ugotovili zaradi velik posla z obdelovanjem lesa. A ni to neka nora zgodba, kako neki, kar zgleda kot najslabša kolonizacija? Ne? Je bila izjemna šansa, da se tam ohrani lokalna kultura. Tako da, ampak gremo naprej na vaše vprašanje. Torej, vsi so, desnica pa sploh, proti enotni Evropi so vsi, Trump je bil proti, današnja populistična desnica. Vse moti ne evropske države, ampak enotna Evropa, ki garantira neke minimalne zdravstvene, socialne, glede feminizma, rasizma, verske svobode in tako naprej pravice. In to je bilo skoraj neki edinstvenega danes. Zdaj se pa ruši. Evropa je nekaj tako šibkega danes, mislim, da se bom moral temu upu odpovedati. Ampak še vedno mislim, da je spet nepriljubljeno danes reči. Vse velike antikolonialne borbe so se začele tako, spet politično nekorektno prepovedano reči, da so si domorodci, borci za neodvisnost, prisvojili temeljne evropske ideje. To se je začelo, moj najljubši primer, v Haitiju. Haiti, Toussaint Louverture, konec 18. stoletja, to je bila prva uspešna suženjska revolucija, ki se je začela kot oponašanje francoske revolucije. Tudi mi hočemo to. In se opravičujem, da morim bralce s temi scenami, ampak tukaj gre pa meni skoraj na jok, kaj se je tam zgodilo. Tudi ko so potem črnci postali preveč maščevalni, pa začeli pobijati belce, so vedno izvzeli Poljake. Zakaj? Napoleon je poslal armado, da bi zatrl suženjski upor. Velik del te armade so bili mobilizirani poljski vojaki. To je legenda zgodovine. Ko se je vojska Napoleona bližala črnski armadi, so zaslišali neko petje. Prva reakcija je bila, neke plemenske pesmi pojejo. Ko so se približali še bližje, so videli, kaj sužnji pojejo, osvobojenji. Marsejezo. In takrat so se Poljaki zlomili in so rekli, a nismo mi na napačni strani. In tisoči so prestopili čez. Vse so seveda oni nekaj drugega naredili iz tega in tako naprej. Pol se je končalo tragično zaradi evropskega sramotnega pritiska. Ampak jaz vidim Evropo kot vojno, ja, po eni strani kolonializem, tukaj je Evropa bila grozna, paste, a veste, vse priznanje cerkvi. A veste, da je nekje do leta 1500, malo kasneje, v bistvu že zginevalo suženjstvo. Suženjstvo je dal točno zgodni kapitalizem nov zagon suženjstvu. Se pravi, to vse ja Evropa. Ampak to je podobno kot znanost in ekologija. Po eni strani ja vemo, tehnična uporaba znanosti, ki ne upošteva okolja, je katastrofa in zato veliko ljudi misli znanost v službi kapitala. Ja, ampak hkrati je znanost edina rešitev. Če sploh hočemo razumeti današnjo ekološko krizo, to ne pomaga tisto, vrnimo se k naravi, primitivnemu načinu. Rabimo znanost. Znanost nam sploh pove, kaj se dogaja. No, ampak še nekaj drugega je, kar tudi v knjigi opozarjate. Ne? Torej, ta okoljevarstvena ideologija. Nenehno razmišljamo, a je časopis v pravem košu, a je bila klima predolgo pržgana, vse te stvari. Ne? Ampak pri tem zamujamo tudi nekaj zelo pomembnega. Ne? Ja, marsikaj zamujemo. Prvi primer, to je za mene šolski primer ideologije v vsakdanjem življenju. Da to, kar je tudi en mojih znancev, francoski filozof Etienne Balibar, imenoval ta superegoizacija, nadjazenje ekologije, da postane tvoja osebna krivda. Recimo, da bi vi kritizirali oblast, dopustili ste to kemično tovarno, tisto in
oblast, saj med vrstami skozi medije, vam reče, kdo pa si ti, da boš to govorila? A si reciklirala vse časopise, a si dala na stran vse pločevinke Coca-Cola? To je sjajna operacija, ker ti omogoči, da se znebiš krivde, vse sem naredil, recikliram svojo dolžnost na redu, hkrati pa si ujet v svoj krog in ne zahtevaš bolj radikalne spremembe sistema. Glejte, komunizem, še enkrat se vrneva k tej temi, ne? Ampak smem se opravičujem, moje nasilje, priznam. A smem samo ponoviti to, kar sem rekel, pri ekologiji isto. Kako bo izgledal ta komunizem? Ne vem. Včasih se mi zdi, da bi bili idealni agentje za ta novi, kar jaz pravim komunizem, pošteni, zmerni konzervativci. A veste, da, to bo groza spet za levico, veliko mojih partnerov, s katerimi se res dobro razumem, so zmerni konzervativci. Veste, kaj mi je všeč na konzervativcih? Da to je ena lastnost dobrih konzervativcev. Da vejo, če nekaj res hočeš, moraš plačati ceno za to. Liberalci imajo pa velikokrat to hipokrizijo. So proti rasizmu, hkrati pa ne čisto res. Vejo, da diskretno mora država delati grde stvari, mi se uradno borimo proti temu, ampak ne bi radi preveč vedeli, kaj se tam dela. Ne. Zato tudi vam povem, da ne boste rekli blebetamo prazno, dva konkretna paradoksa. Zaradi teh mojih politično nekorektnih stališč, tako naprej, sem precej bojkotiran zdaj v evropskih liberalno-levih medijih. A veste, da sta zdaj samo še dva množična medija, ki me, en v tisku, drug digitalno, še koliko redno objavljata, v Nemčiji Die Welt, zmerno konzervativni, v Angliji Spectator, spet, zmerno konzervativni. Oni so eni redkih, s katerimi se da racional argumentirati, kar spet pri njih občudujem je ta volja. To treba narediti, smo pripravljeni narediti. Pod vprašanje. Torej, v svetu, kakršnem živimo, ko je lahko nek vic, nek dovtip, neka napačna razumljenost, lahko človeka stane, ne vem, karijere, življenja, recimo tudi, ne? A vi kdaj pazite, recimo, kdaj razmišljate o tem, katere teme pa res izbirate s pinceto besede, ki jih uporabljate? Tukaj skušam paziti, ampak vprašajte Boga, zakaj me je takega ustvaril, ne morem in prihajam v težave. Mogoče bo to naše gledalce zanimalo, ne morem iz svoje kože. En kratek vic, ki me je spravil v Ameriki v največjo težavo. To je bilo Santa Cruz univerza, ki je na najbolj politično korektnih. Povedal sem eno šalo, da bi ponazoru, kako deluje ideologija. Klasika. Nek belec, bel moški, sedi za šankom in pije viski. In odloži viski, po šanku gre mimo neka opica in si opere testikule v viskiju. Belc vpraša natakarja, kaj se tukaj dogaja, zakaj si je, no, če lahko naš minister, bom tudi jaz uporabil to besedo, zakaj si opica pere jajca v mojemu viskiju. Mu reče strežaj, ne vem, veš kaj, tam je romska muzika, ne bom uporabil vulgarne besede, in vpraš njihovega voditelja, če ve. In on pokliče glavnega pevca, igralca in reče, a ti veš, zakaj si opica pere jajca v mojemu viskiju? In Rom reče, seveda vem, in začne improvizirati pesem. O, zakaj si opica pere jajca? To se mi zdi genial primer ideologije. Ti vprašaš konkretno vprašanje, on ti zapoje pesem nazaj. Predavanje je bilo prekinjeno, pred komisijo sem takoj prišel. Šokiral me je pa zakaj. Obtožen sem bil za antiromsko problematiko in za spešizem, da se posmehujem iz živali. In jaz sem ponoril, jaz sem rekel, poslušajte,
edini idiot v tej zgodbi je belec, moški belec, ki tam sedi. Heroj zgodbe sta romski glasbenik in konec koncev opica. Kaj je narobe? Ne, niso se pustili prepričati, še en komičen detalj. Veste, kaj me je reslo, da me niso prav izključili? Ameriški rasizem. Sem pol zvedel, so razpravljali v neki komisiji o temu in rešil me je nekdo, ki so že hoteli mi prepovedati tam nastopati, ki je rekel, veste kaj, on prihaja iz Balkana, tam so taki primitivni, to je njegov način razmišljanja. To je neverjetno, kako jaz sem mislil, da sem vsaj tukaj popolnoma varen. Žrtev je belec, to je triumf drugih ras in tega, ker, veste, zakaj je tudi ta primer važen? Zato, ker to me je vedno fasciniralo, kako so multikulturniki uradni ponavadi preoski v pomenu, da pravi rasizem je na njihovi strani, ko pripišejo tujcu nekaj, kar je njihova želja. Recimo, to imate sjajne primere iz antropologije. Recimo, tako so mi Avstralci rekli, a veste, odkje pride beseda kenguru? Ko so prvi belci prišli, so videli kenguruja. In so vprašali, kaj je to? In domačin jim je odgovoril kenguru. Pol so pa zvedeli, kenguru pomeni, kaj hočeš, ne vem, kaj hočeš mi povedati. Ali pa, se opravičujem, ne moram ven iz te zgodbe. Moja najljubša zgodba iz Nove Gvineje prejšnjo stoletje. Bil je mit, domorodci tam plešejo neke divje plese smrti. Skupina prvih neumnih raziskovalcev pride zvečer pride k temu plemenu in nekako razloži preko nekih tolmačev, da hočejo videti njihov grozen ples smrti. Naslednje jutro jim res priredijo predstavo, domorodci, vse je res, grozne maske smrti, ne vem kaj. In pišejo nazaj, grejo nazaj, pišejo neumno poročilo, genijalen zaključek zgodbe. 20 let kasneje gre pa naslednja skupina raziskovalcev, ki je bolj razumela jezik domorodcev. In ti jim razložijo, veste kaj, pred 20 leti je prišla sem neka skupina vam podobnih in nismo razumeli, kaj hočejo. Nekako smo razumeli, da hočejo nek grozen ples. In ker smo prijazni, smo si zmislili ta ples za njih, da bi jih zadovoljili. To je model multikulturalizma. Zato moramo biti zelo previdni, ko pripišemo drugim neka svoja verovanja. Ko mislimo mi, da smo cinični, naivni, hkrati pa mislimo drugim, da verjamejo. Recimo, ta mit je, primitivna plemena verjamejo, da je njihov prednik, če je to njihov totem orel ali kača. Ne, to sem bral raziskave, vprašaj pravega domorodca, pa bo rekel, se nisem neumen, seveda ne, največ, kar rečejo je to, sem pa slišal, da so mogoče neki naši predniki to verjeli. O tem se nisem kar tako razgovoril, ker mislim, da posebej danes, v dobi novih fundamentalizmov in tako naprej, je zelo važno se vprašati ta temeljna vprašanja. Kaj pomeni res verjeti v nekaj? Francoski zgodovinar Paul Veyne, meni se je knjiga prevedena v slovenščino, ima odlično drobno knjigo, zdi se mi, da je prevedena, z naslovom Ali so stari Grki res verjeli v svoje mite. Kjer dokaže, ma se niso bili neumni, se niso res mislili, da če se povstneš na goro Olimp, boš tam videl Zeusa, kako se krega z ne vem kom ali kaj. To tudi ni bila metafora. To je bilo kot neko pravilo vljudnosti. To je bila neka folklorna zgodba. To je tako, kot da jaz ponudim denarnico, da bom... Ja, to ima čisto. In to je zelo važno danes. Če kaj, imamo danes te naivne vernike. Recimo, da vam dam... Smem nekaj reči, ker bo spet upam, kjer je bralce zanimalo. Ker pri nas me razlagajo pa nekateri desni, ateist, grobi marksist pa to. Poslušajte, če ste pogledali mojo biografijo, ste nekaj videli, da sem v par knjigah je tako, da jaz s parimi drugami sem soavtor. Ampak samo 2 knjigi sem napisal. V soavtorstvu, ne? Samo v soavtorstvu. Ja. Obe sta iz teologije. John Milbank,
monstruoznost Kristusa in Bog v mukah z Borisom Gunjevičem, zelo dobrim hrvaškim protestantom, ki je zdaj v Cambridgeu. Se pravi, najbolj me je prizadel, kako je bil pameten. Nek katoliški teolog, ki sem se z njim pogovarjal, pa kako ti gledaš tisti torinski prt, kjer naj bi bil odtis Kristusa, ne? In mi je rekel nekaj zelo zanimivega, avtentična vera je to za mene. Rekel je, jaz se bojim tega, da bi nekdo naredil tisti poskus, pa vzel madeže, ne? Tiste pa analiziral, pa ugotovil. Je rekel, najbolj se bojim tega, da bi res ugotovil, da je to mogoče Kristus, ker potem bi naša pristna vera postala nek predmet znanstvenih špekulacij. Prvi problem je, DNA Kristusa bi imeli. Aha, pol postane empirično vprašanje ali. Ampak to je vera. Vera je, da nočeš dokazov. Vera je čista vera. Ameriški fundamentalisti pa so ravno obsedeni od tega. Za njih, moj očitek njim ni, da so preprosto iracionalni, ampak da zvedajo vero na neko pozitivno vednost. Tako kot analiziraš DNA neke živali ali kaj, bomo pa še s prtom naredili tako, to se da vse znanstveno dokazati in tako naprej in tako naprej. Tukaj je moj najljubši teolog, seveda, Kierkegaard Søren jasno vedel, on je tudi vedel nekaj drugega. Da je krščanstvo, njega ne morete sumiti za perverzijo, na neki ravni komična religija. Ne v Dantejevem pomenu, komedija, ker se dobro konča. On pravi, največji teolog 19. stoletja, pravi, kako pride Kristus. Na oslu v Jure, prav to je tako, kot predstavljati si na dvoru neko sceno, fanfare najavijo, pride kralj, vsi gledajo, pa pride z enim psičkom en drobni klovn, ali kaj. In on pravi, to je ireduktibilno jedro krščanstva. Zato se vedno definiram zelo resno kot krščanski ateist. Mislim, da ima krščanstvo neko logiko, ki je izjemno revolucionarna. Tukaj jo velikokrat citiram, to je anekdota, ni bilo tako res, vse je bilo zmenjeno, ampak je resnična. A veste, ko se je Napoleon dal okronati papežu za cesarja? Zgodba je v tej, cesar se mu bliža, papež se mu bliža s krono, Napoleon mu vzame krono iz rok in si jo sam posadi gor in papež mu potem reče nekaj edinstvenega, zelo modrega, reče, vem, kaj hočete. Hočete uničiti krščansko vero. Ne bo vam uspelo. Mi, cerkev, to že probamo 2000 let, pa nam ni ratalo. To je nek paradoks, da imate celo institucijo, ki je v osnovi zgrajena kot obramba ne proti poganstvu, ampak proti nekemu subverzivnemu jedru, tako rekoč, za sami sebi. Podlaga krščanstva, osnovno izkustvo je nekaj najbolj subverzivnega. Glejte, tale knjiga so zdaj, to je politična esejistika. Enkrat ste že rekli, da marsikaj pišete, da veliko pišete in da je to dostikrat tudi posledica, da se izogibate temu, da bi pisali 700 strani dolge filozofske razprave. Pa jih še, veste, kako jaz delujem? Jaz izkoriščam samega sebe. To pomeni, jaz vedno delam dvoje, zato ker, recimo, delam resno, debelo knjigo in potem, ko sem izčrpan tam, nočem počivati. Jaz sem workaholik, to ne gre. Ampak grem na nek političen tekst. Ko se tega ne veličam, pa grem nazaj na resen tekst. Ne, v temelju še vedno pišem resne knjige. Zadnja je bila tista Hegel in a Wired Brain, Hegel v omreženem, ampak v pomenu digitaliziranem umu. In če se smem vrniti k vašemu temeljnemu vprašanju, to je za mene tako fascinantno v današnjem trenutku, kako so vsakdanja vprašanja, ki nas starejo. Kako bomo preživeli epidemijo, kaj pomeni digitalizacija in tako naprej. Kako se to prevaja oziroma navezuje na temeljna filozofska vprašanja. Zato jaz, čeprav sem strogo proticepilc,
razumem protestnike, ker oni so neki pogruntali. Ne bo vrnitve k normalnosti. Morali se bomo marsičemu odpovedati, ne toliko zaradi pandemije, kot najbolj še zaradi globalnega segrevanja, ker bo resno prizadelo naš osnovni čut, kaj je naše svobodno vsakdanje življenje. Se pravi, Slavoj, prej ja, ste rekli, da ste proti cepilc, torej hoteli ste reči, da ste pro-cepilc. pa sem rekel proti. Huda napaka, kot Freudov bi se moral poslati v gulag. Ne, sem fanatično za. Veste, kaj me moti? Ko rečejo proti cepilci, znanost je dogma, ne, raziskuj misli se svojo glavo. Poslušajte, znanost je ni dogma, si stalno dvomijo, stalno zvemo nekaj novega. Ampak dobro, kaj se dogaja? Zakaj je ta moč proti cepilstva tako neobvladljiva? Kako se vi to kot filozof predstavljate? Jaz mislim, da temelj ni niti čisto spoznaven. V pomenu, ker, ne vem, zaradi nekih iracionalnih razlogov nočemo sprejeti znanosti. Jaz mislim, da je temelj točno to, kar sem rekel. Ali vsaj en ključnih elementov. To, da se na tihem zavedamo, da se bližamo koncu našega, to, kar smo imeli do zdaj za običajno vsakdanje življenje. In tukaj sem pa jaz revolucionar. V pomenu spremembe so tukaj. In zato, kljub mojemu nasprotovanju politični korektnosti, sem v osnovi izjemno za, jaz tudi, mi tu. Ker veste, tukaj je Marx bil prekratek, patriarhat se ne začenja za razredno družbo, se je začel že v neolitiku. Predrazredna družba, takrat, ko se je začelo poljedelstvo, ograjena naselja, že takrat in vse to se danes ruši. Tak trenutek ima izjemne možnosti, je pa hkrati izjemno nevaren in zato sem optimist profesionalno zase. A smem končati z neko zgodbo, ki mi je dobesedno, skoraj dobesedno, ne bom priznal, solze prinesla. Smete, ampak pod vprašanje prednjo poveste, namreč, ker sva res pri koncu. Gotovo ste zadnjič poslušali Noama Chomskega v pogovoru z Janisom Varoufakisom, tudi vašim prijateljem, ki je dal to sporočilo za leto 2022. Uporabil je Antonija Gramscija in sicer je rekel, kaj priporoča za leto 2022. Torej, intelekt, bom prav pogledala tukaj, ker Chomskega se tudi ne sme napačno citirati, ne? Torej, predlaga strategijo pesimizma intelekta in optimizma volje. Mislim, da je celo, prvo bi rekel, čeprav me Chomsky pogosto napada, sem se pa z njim globoko strinjal, ko je svaril proti tej abstraktni levici, ki reče, Biden ni dovolj radikalen, ustrajajmo. Temu jaz rečem radikalno levi načelni oportunizem. Zelo komot je sedeti v ozadju in vsako skromno levo alternativo razvrednotiti. Strinjam se s Chomskym, da vemo, da nas bo Biden razočaral, ampak situacija je tako obupana, da moramo se oprijeti vsake bilke. Vsake bilke tukaj, ne? Je to vaše sporočilo za leto 2022? Ne, jaz sem nažalost veliko bolj pesimist. Jaz mislim, da preprosto še nismo na točki, ko bi se streznili. Kapital, velik kapital, pa ga ne personificiram. Veliki kapital se veliko bolj zaveda, kaj se dogaja in se že noro prilagaja novim potrebam in tukaj so vse te katastrofalne možnosti, totalne digitalne kontrole, to, čemur Varoufakis in drugi, Joe Didin in tako naprej, pravijo neofeudalizem. Se pravi, če smem tako zaostreno končati, kapitalizma liberalnega, kot ga poznamo, je počasi konec. Prihodnost bo ali nek zakrinkan, lahko bo maska demokracija ostala, ampak korporativni neofeudalizem ali nekaj novega, čemur jaz pravim komunizem, vi lahko rečete temu ali naši gledalci kar hočejo, definiram ga samo to, nek način, da se resno vzame nujnost globalne kooperacije in tako naprej. In to, kot že rečeno, spet ne v pomenu podržavljena, ne vem kaj, ampak nek način bo treba izumiti. Brez tega smo zgubljeni. In česar se jaz bojim,
je, da kljub vsem tem slutnam, ja, suša tukaj in tako naprej, poplava tam, da vsaj v razvitem svetu še nismo na tem, da bo streznitev še morala prideti. Zanimivo pa spet je, da se predstavniki velikega kapitala že zavedajo tega in spreminjajo blazno svet. Meni se smili levica, ki nekaj blebeče o neoliberalizmu. Tako da zdaj bomo sicer spustili tisti vic, ki sem ga hotel, ampak naj bralci berejo knjigo, pa bojo... Ne, povejte še tisti vic. Toliko časa pa še imamo. Ne, tom pa za nalašč ne bom. Za nalašč ne bom. Zdaj bom pa za slovo te tikov, ne? Dobro. Ne boš dobila tega. Ne bom dobila. Vse sem jih dobila v knjigi, pa tudi marsikaj je v drugih knjigah in tudi na spletu. To pa vzamem kot špik, ampak zaslužen špik. Jaz temu rečem ironično, da pišem ekološko, da plagiram samega sebe. Recikliram. Slavoj Žižek, hvala, ker ste odgovorili na moje vprašanja, pa še ne marsikatero svoje. Želim vam v novem letu veliko sreče. Jaz tudi vam in ne pozabiti tega temeljnega, da jaz sem prvič pesimist, ker je to za mene edin način, da ne obupaš. Če si optimist, si samo razočaran, gre vse narobe. Če si pesimist, pa je upanje, da ni pa vse slabo in tu in tam se nekaj zgodi, ker ti... Se pravi, jaz imam upanje zato, ker sem pesimist. Ne pozabiti tega, to je res bolj kot kadarkoli. Tista druga misel, zdi se mi, da to ni Gramsci, ampak Walter Benjamin spet, da je vsak fašizem reakcija na spodletelo revolucijo. To, da imamo danes nekaj, čemur nekateri pravijo neofašizem, pomeni, mi, levica, smo zamudili priložnost. In zato, da še končam s še hujšo provokacijo, pa bojo ljudje slišali, bom že v javnost šel, kaj s tem mislim. Mislim, da je pri nas, vsi hočejo zdaj neko sredino, neko zmerno, racionalno stranko in tako naprej. Ne? Mislim dvoje. Prvič, sredine v politiki ni. Mislim, da rabimo več politizacije. Mislim, da imamo zdaj neko polarizacijo, ki je pa patološka, kot je spet Alenka Zupančič in Mladen Dolar, kot sta poudarjala. Mi nismo še sploh prišli do prave politizacije, zato se vse sprevrže v neko psovanje, ampak da bom to rekel. Če pa hočete kjero stranko, ki je pa v tem plemenitem pomenu še najbolj zmirna, ne se ujeti v propagando. Poglejte, kaj hočejo. Je to levica. Levica je naša zmirna stranka. Hočejo zelo omejene stvari, če ne grejo, so iz vlade izstopili, ne ker bi vrgli puško v koruzi, ampak ker pokazali so, da spoštujejo demokracijo, hkrati so pokazali zavezanost svojim volilcem. Se pravi, če nočete biti z njimi, se ne strinjate v redu. Samo ne pa njih, ki je edina umirjena, zmirna stranka za mene, ne pa njih psovat kot ekstrem. Najlepša hvala, Slavoj Žižek. Hvala vam, bilo mi je v čast. Srečno. Hvala meni. Amin.